Energetska izkaznica pove, kako energetsko potratna oziroma varčna je stavba, izdelajo neodvisni strokovnjak. Izdaja lahko podjetje oziroma agencija, katera je dobila soglasje strani Ministrstva za infrastrukturo in prostor. Mi smo ga pridobili lansko leto v mesecu decembru. Imamo pa tudi seveda strokovnjaka, kateri to upravi, meritve, izdela energetsko izkaznico in potem jo naša agencija izda. Agencija ima sedež v Krškem, saj je nastala na pobudo občine Krško, lani razglašene za energetsko najučinkovitejšo občino v Sloveniji. V občini Krško smo naredili 2 kotlovnice velike na lesno biomaso, naredili smo eno kogeneracijo v osnovni šoli Brestanica, to je, se pravi, soproizvodna električne energije ter hkrati ogrevamo objekt. Svetujejo tudi drugim občinam. V drugih občinah smo v Žužemberku naredili lokalni energetski koncept, se pravi, to je neko vodilo občine, kako naprej v teh korakih, se pravi, temelje smo neko naredili, kako graditi naprej občino v smeri energetskih sanacij. Zavedanje o pomenu energetske učinkovitosti objektov je v porastu pri občanih, ki v agenciji glede svoje hiše ali stanovanja dobijo brezplačni nasvet. Veliko županov pa se še ne zaveda pomena prave energetske strategije, ocenjuje Uršič. Naša agencija je razvila energetsko knjigovodstvo, katerega imamo uvedenega v večino teh občinah, katere pokrivamo. Na podlagi teh podatkov so naredili prvih 6 energetskih izkaznic za javne stavbe.